Pozdravljeni. Mnogi si mislijo, da bo prihajajoča sezona, sezona 2020, le neko mašilo, le neka zaključna sezona pred vstopom novega pravilnika, novega Concorde Agreementa, kjer bo vse lepše, vse boljše in vse bolj zanimivo. A daleč od tega, da bi bila sezona 2020 že v začetku obsojena na nekaj dolgočasnega. Namreč, dobiti moramo kar nekaj odgovorov, tako na strani ekip kot voznikov, o tem, kaj bomo lahko videli sploh v prihodnosti. In začnemo pri ekipah. Tovarniška ekipa Renault. Vodstvo koncerna ni zadovoljno s tistim, kar nam kažejo pri tovarniški ekipi Renault. Namreč tudi mi, navdušenci, nismo pravzaprav ushičeni nad tem, kar vidimo. In pravzaprav bo 2020 tista sezona, ki bo pokazala pravi odgovor, ali bojo pri Renaultu nadaljevali kot kompletni konstruktor, ali bojo samo dobavitelj pogonskih sklopov, kjer je vprašanje, komu bojo dobavitelj pogonskih sklopov, ter ali se bojo umaknili iz Formule 1. Vse tri opcije so možne. Po drugi strani, ojačali so tehnično področje, ojačali so tudi, bom rekel, vozniško zasedbo, kar pomeni, da bojo dali vse od sebe, a za tovarniško ekipo Renault je sezona 2020, po mojem vedenju, biti ali ne biti. Druga ekipa, o kateri se sicer malce manj govori, je ekipa Haas. Tudi pri njih je velika tehnična kriza, izgubili so glavnega pokrovitelja in vprašanje je, koliko let bo še Jean Haas ustrajal v Formuli 1, seveda s takimi rezultati. Glede tega je po mojem njegovo mišljenje, njegova filozofija pristopa k Formuli 1 napačna. Namreč ta ameriški pristop, da na tržišču se kupuje tehniko, razvoj, po najbolj ugodni ceni izgleda, da ne deluje. Videli smo na zadnjih dirkah, kako gre strmo njihova forma navzdol. In mislim, da nekaj morajo storiti in prav v sezoni 2020 bojo imeli, po mojem mnenju, zadnjo priložnost, da dobijo odgovore na ta vprašanja. Tretji, kateri so tudi, bom rekel, rahlo v neugodnem položaju, so pri Alfa Romeo Racing. Glasovi o tem, naj bi se Alfa Romeo umaknil iz Formule 1 po sezoni 2020, so vse močnejši. Govori se tudi, da bi ta nova ekipa, katera naj bi se imenovala Sauber ali kako drugače, tudi zamenjala dobavitelja pogonskih sklopov. Šli naj bi Hondi, a tu je nekaj zanimivega. Prav. Prejšnja vodja ekipe, Monisha Kaltenborn, je podpisala pogodbo s Hondo, da bi bili že pred tem obdobjem Alfa Romeo pri Sauberju njihova ekipa. A vemo, v Formuli 1 ni nič čudnega, če se v nekaj letih mnenja obrnejo za 180 stopinj. Videli bomo, kaj se bo pokazalo, dejstvo pa je, da kar se tiče tehničnega razvoja pri Alfa Romeo Racing nazadujejo. Tisti, ki so malce napredovali v sezoni 2019, a ne dovolj, so pri ekipi Williams. Mislim, da tretje sezone s tako poraznimi rezultati si ne morejo privoščiti niti oni. Sicer imajo neko zaledje, ki jim dajo pokrovitelji, a menim, da bo to premalo. Mislim, da v naslednji sezoni morajo imeti spodoben bolid. Dvomim, da bojo med prvimi, a vsaj, da bojo redno med točkami. In prav bom rekel, tisto, kar vidimo pri Williamsu, odpira vrata v drugi del tega razmišljanja, namreč razmišljanja okrog voznikov. Sam menim, da leta 2021 bomo imeli pri tovarniški ekipi Mercedes vsaj en prost sredež. Kdo bo odšel, sicer ne vem, obe možnosti sta odprti, a ponuja se možnost tako Okonu kot Russellu, da ga bosta zasedla. In kdo bo med njima tisti srečnež, seveda tisti, ki bo najboljši v naslednji sezoni. Razlika v bolidih, ki jih bosta imela na razpolago, bo seveda še zmeraj očitna, a vse eno. Možnost, življenjska priložnost za enega ali drugega. Le enemu bo uspelo. To se pravi, že spet nek faktor, ki bo pomemben za razvoj Formule 1. In tudi drugo znano ime bo v sezoni 2020 na preizkušnji, Mick Schumacher. Ostal bo seveda v Formuli 2, kjer se bo pa moral presneto bolj dokazati, kot se je v tej sezoni. Namreč kar naenkrat bo vsa euforija okrog njega je potihnila,
Tudi ta zgodba okrog Alfa Romeo Racing mu ne dela kakšne velike usluge, namreč ukolikor ne bo imel vsaj šestega mesta na koncu, na končni razvrstitvi ne bo imel pogojev za pridobitev superlicence. O tem sem že govoril pred nekaj meseci in čudi me, še zmeraj, zakaj mu niso dali pri Alfa Romeo Racing saj ene dirke, tako da bi potrdil tisti status, sedaj letos točke ima, naslednje leto jih ne bo imel več. In kot sem povedal, naslednje leto bi lahko zasedel mesto Antonija Giovinazzija. Antonio Giovinazzi, kot je znano po mojem osebnem mnenju, ne sodi v ta elitni razred. In po mojem pri Alfa Romeo Racing, če bi dali možnost, Miku Schumacherju ne bi imeli kaj zgubiti. Po mojem mnenju, bistveno slabši od Giovinazzija ne bi bil. A, kot sem povedal, moje osebno mnenje. Seveda je še dosti drugih voznikov, katerih karijera se bo odločila v sezoni 2020, a zavedati se moramo, da prihaja tudi do menjave generacij. Vozniki Kova, na primer Grožana, Magnusena in marsikoga drugega bodo v sezoni 2020 nekako morali, hočeš nočeš, tudi zaključiti kariero. Priložnosti so imeli dovolj, pokazali bodo verjetno tudi, kdo izmed njih seveda premalo. In o njih ne bomo razpravljali za tisto obdobje 2021 in naprej. Možnosti je treba dati tudi mlajšim, zato ta odhod iz Formule 1 Nika Hulkenberga ne gledam tragično. Priložnosti je imel dovolj, dokazal se ni. Prihajajo boljši, mlajši, bom rekel, z višjo podporo in tak je svet Formule 1. Vseeno mislim, da sem podal dovolj istočnic, da vidimo, da sezona 2020, ki prihaja v Formuli 1, še zdaleč od tega, da bo dolgočasna. Hvala za vašo pozornost, ter nasvidenje.